Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Lev za mesec januar 2016. Lep in prijazen pozdrav, dragi levi in levinje. Čas je, da si skupaj pogledamo, kako pa so vam naklonjene energije za mesec januar 2016. Prišli ste do zelo pomembnih zaključkov. Delo ste odlično opravili in zdaj ste res lahko upravičeno zadovoljni, ko se ozirate po svoji prehojeni poti. Ja, je pa res, da na lovorikah uspehov in tega, kar ste že opravili, pač ne morete počivati. In seveda se vi tega zelo dobro zavedate. Zato se že ozirate po novih možnostih in priložnostih. Le kaj bi to lahko bilo, se sprašujete. Do zdaj ste opravili zelo velike korake. Vso pravico imate, da uživate v uspehu, ampak kako dolgo pa ta uspeh lahko traja? In evo, tukaj smo. Namesto, da bi si dodobra vzeli čas za to, da bi globoko sedli v svoj naslanjač in se naužili zmage in zavedanja, da vam je uspelo dokončati in priti na cilj določene poti, se vi že ozirate po tem, kaj boste zdaj naredili in kako naprej. Kam naprej? Ampak roko na srce, zavedate se, kaj ste dosegli. Samo v isti sapi, kot da tega niti nočete videti. Kot da bi vas bilo strah, da so vse skupaj le iluzije, utvare, sanje. In da če boste preveč uživali v sadovih svojih izjemnih rezultatov, da bi zato lahko bili kaznovani. Ne tega delati. A veste, v bistvu je to prav škoda. Ampak saj vi sami to najbolje veste. No, sicer je zdaj čas, da vas povabim, da obiščete spletno stran divinacija.si in da mi napišete kakšno SMS sporočilo, na katero vam z največjim veseljem odgovorim in malo skupaj na tak način poklepetamo. Torej prijazno in prisrčno povabljeni in dobrodošli. No, mi pa zdaj poglejmo in nadaljujmo, dragi levi in levinje. Torej, če pogledamo dalje v vaš mesec januar, je videti, da se v drugem delu meseca za vas obetajo tudi spremembe. Seveda, vedeti morate, da bo samo od vas odvisno, kakšne bodo te spremembe. Če ravno roko na srce kažejo se pozitivne spremembe, z rahlimi primesmi zaskrbljenosti. Ja, tako je to, veste. Vse odločitve so namreč samo in izključno v vaših rokah. Kajti, pomembno je vedeti, da imamo v življenju vedno možnost izbire. Torej, kakšna bo vaša izbira? Morda pa vas prav zdaj tiste stvari in dogodki, ki so vas še ne tako dolgo nazaj očarali in privabljali, v tem trenutku sploh ne zanimajo več. Vam niso več tako zelo vznemirljivi, kot so bili takrat. Mogoče se vam bodo vse te izbire in odločitve zdele težavne, no, ali pa tudi ne. Vsekakor pa je pametno, da preden boste sprejeli dokončne odločitve o vsem skupaj, res, ampak zares dobro premislite. Premislite o vseh svojih dejanjih, ker veste, mogoče pa je resnica takšna, da ste zdaj v bistvu v takšnem položaju, ko vam sploh ni potrebno storiti nič. Nobenih posebnih ukrepov ne potrebujete, ampak jo lepo mirno mahnite samo po svoji stari, dobri, ustaljeni in uhojeni poti. Pri tem pa dodate samo eno malenkost, da ste na tej svoji preverjeni in preizkušeni poti eno malenkost bolj previdni. In evo, to je vse, kar v resnici potrebujete. Nobenega odkrivanja Amerike na novo. A vidite, dragi moji, to je vse. No, zdaj pa predno se od vas poslovim, ker vem, da si želite za sebe storiti še veliko več, vas prav lepo povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si. Marsikaj boste spoznali. In ja,
To je za tokrat od mene vse, dragi moji levi in levinje. Zdaj se od vas poslavljam in vam do prihodnjič zaželim vse dobro in vso srečo.